Učenci in učitelji druge osnovne šole iz Slovenske Bistrice so pred dnevi predstavili knjigo, ki je nastala na temelju pohorskih pravljic in bajk. Zakaj je ta knjiga tako posebna, pa bodo povedali kar sami. Dobro jutro želim ravnateljici Soni Arbajter, založnici Maji Kotnik Brod Schneider ter učencem Zari Novak, Ani Sobočan, Katarini Tič, Eli Leskovar in edinemu fantu Dominiku Milotiču. Dobro jutro, želim vsem skupaj. Dobro jutro. Ravnateljica, spodobi se, da začnem z vami. Kako motivirati otroke in jih pripraviti v bistvu, da napišejo knjigo, da jo preberejo, da o njej razmišljajo, da ilustrirajo to vse, kar so počeli vaši otroci? To pravzaprav sploh ni težko. Za otroke smo razpisali natečaj že lansko leto v mesecu juniju in so se zelo dobro odzvali. Odpeljali smo jih na ustvarjalne delavnice in jih tako nekako postavili v osrčje Pohorja, kjer so resnično lahko doživeli čare te naše pokrajine, še posebej z dobrimi, kvalitetnimi pripovedovalci, ki so jim potem tudi to ljudsko blago predstavljali. Knjiga nosi naslov Pravljično Pohorje in gre za nekakšno posodobitev pravljic Jožeta Tomažiča. Tako. So pravljice danes zastarele? Da jih je treba posodabljati, oziroma kaj so pravzaprav naredili? Res, besedišča zastarijo. Tudi besede pravzaprav živijo, se rodijo, živijo in tudi umrejo. V današnjem času učenci niso več brali Tomažiča, ker je besedišče zastarelo, ker nekateri besed ne razumejo. Želim pa, da bi jim bilo ljudsko blago blizu, še posebej tisto, ki spada v naš kraj. Kaj si ti počela? Ja, jaz sem napisala Zlato ribico oziroma sem prebrala kar nekaj verzij. Vse verzije sem združila skupaj in dodala srečen konec, tako da bodo otroci z veseljem brali. Ni pri vseh pravljicah o Zlati ribici srečen konec? Ali se motim? Ja, nekatere sem imela, nekatere pa tudi ne. Si tudi ilustrirala potem to Zlato ribico ali kdo je to počel? Ne, to sem pustila drugim. Pustila drugim, poždala? Mikrofonček naprej. Kaj si pa ti naredila pri svoji? Jaz sem s prijateljico napisala zgodbo Nevestica zvezdo na čelu in je tudi ilustrirala, pa je malo spremenila, da in jezik vnesla bolj modern, da bi drugi razumeli, tudi mlajši učenci. Katerih besed pa morda otroci nasploh niste razumeli oziroma vam, katere besede vam niso bile blizu v tistih starejših pravljicah? Primer, če se morda kakšne zdaj spomniš, no? Ninarica, ali viničar, ali kakšne podobne, ki so že zastarele in jih ne uporabljamo več. Ok, poštala še naprej. Ja. Katero pa si ti, jaz bom rekel prevedla, ne, pa se mi zdi, da to ni ravno pravi izraz. Spremenila, posodobila, ne? Prebesedila. Prebesedila, tako. No, jaz sem prebesedila knjigo Vilen kmetove krave in sem jo tudi ilustrirala. In o čem govori? Na kratko. O tem, da so vile vsaki dan odpeljale krave v gore in potem so jih namolzle in potem je pastirček bil radoveden, ker je hotel izvedeti, pa se je obesil kravi na rep in potem so ga vile videle in potem niso več molzle krave in krave so imele od zdaj naprej malo mleka. Ni to osnovna verzija o pohorskih vilah, vilin klopčič? Ne. Ne, ne, morda, ravnateljice, ste prebrali to knjigo, vi morda? Ja, vsekakor. Vile nastopajo večkrat in to sta dve posebni pravzaprav pravljici, ne? Vilin klopčič posebej, potem je še zelo lepa pravljica, ki nam je še ostala, ne? Torej, vile napovedujejo setev. Tako da menim, da bomo še nadaljevali s tem delom. Super. Vilin klopčič je drugače prebesedila Ela. Ela, prebesedila si Vilin klopčič. Ja. Zakaj ravno ta pravljica? Pač zdela se mi je zelo zanimiva, ker pač meni, bila mi je že nasplošno kot zgodbica zelo všeč. Pač zato sem se odločila za njo. Ti si bila tudi na tistem trodnevnem taboru. Ja. Je bilo dobro. Ste samo slikali, risali in se učili pisanja ali je bilo kaj zabave? V bistvu smo se kar nekaj igrali. Ja. Prišli so tudi nekateri pisatelji in so nam pripovedovali pravljice. Potem prišli so tudi lutkarji, ki so nam pokazali, kako pač v bistvu stopimo v tisti pravljični svet.
Drugače smo pa veliko risali ter pisali. Lepo, pa tudi igrali ste se, lepo, da si priznala. Dominik, ti pa si edini fant v tem, v tej družbi tukaj. Ja. Pisal si, ja. Slikal pa nisi. Ne. Ne, kdo je slikal zate? Moji sošolki dve, jih je gospa likovne učiteljica izbrala, ker jaz pač nisem tako dober risar. Da. Pišeš pa veliko boljše verjetno, ne? Ja, ne vem. Kaj, naslov je bil, da vsi, ki bodo to knjigo kupili, da bodo videli. Jezernik seli Črno jezero. Zakaj si izbral to? Ja, ne vem. Zdela se mi najbolj tako zanimiva, da bi jo lahko po svoje preoblikoval, ker je imela naslov, ki ga je lažje potem predelati v drugačno pravljico. Krasno, čudovito. Gospa založnica, oziroma založnik je osnovna šola, 1500 izvodov v slovenskem jeziku in 200 izvodov v angleškem jeziku. Uh-huh. Kje se da to dobiti? Sposoditi morda? Knjige so že v distribuciji, kar pomeni, da bodo v kratkem v vseh slovenskih knjižnicah in pa tudi v vseh knjigarnah, na vseh prodajnih mestih, tako da smo se potrudili, da je dober izdelek tudi dobro ponujen bralcem. Slišal sem veliko dobrih kritik o tej knjigi, slišal sem tudi, da boste pripravili še nekaj novega, ampak o tistem, da drugič. Hvala vsem skupaj za obisk v studio in pogovor, pa lepo ste napisali.